Jožef Prus je leto že tretjič postal vinogradnik leta. Njegova vina se kitijo številnimi šampionskimi nazivi, zlatimi, srebrnimi in bronastimi medaljami, ki so jim jih prisodili domači in mednarodni ocenjevalci. Pijejo jih državniki, gostje elitnih hotelov in tudi obiskovalci degustacij v Prusovi vinski kleti v Krmačini. Ja, naša klet je klet, ki ima širok izbor vin. To pomeni preko 40 vrst različnih vin, medtem ko so pa naša osnovna vina, belokranjska vina, metliška črnina, PTP, belokranjec, PTP in zvrst repičan. Potem pa naprej ostajajo pa sortna vina, kot bela in rdeča, tako da predvsem pa potem na koncu še predikatna vina ali vina posebne kakovosti, vseh vrst, ki zakon o vino dovoljuje. Moram reči, da smo ne bili ponosni na rumeni muškat, pa na modro frankinjo, se reče rdečo sorto, medtem ko vsekakor ne smemo pozabiti metliške črnine, ki je naše lokalno vino tukaj, ki se vse bolj uveljavlja na tržišču. Vendar pač kot sami sortnih se pa od belih rumeni muškat, potem ki je paradni konj kleti, potem pa modra frankinja, metliška črnina pa vsekakor. Grozne jagode za vina, ki jih ponuja vinarstvo Prus, zdaj zorijo na več kot 40 tisoč trsih v Vinskih goricah, Krmačina, Repica, Vidošiči, Kamenica in na drugih sončnih belokranjskih legah. Ja, mislim, da za nas, za mene in za kompletno družino je bila ena prelomnica, ko sem pred enih 6-7 leti pustil službo v zadružni vinogradi, tam, kjer je 30 hektarov vinogradov, kmetijska zadruga Metlika, in sem začel lastno pridelavo vin v širšem obsegu. Takrat pa smo tudi v letu 2007 začeli graditi to novo vinsko klet, ki smo jo v letu 2009 odprli slavnostno, pač je bil tudi kmetijski minister dr. Pogačnik na sami otvoritvi. In ta klet, ki je sodobno urejena, služi ne samo shranjevanju vin, kar je namen, služi tudi ogledu, turizmu, degustacijam. To je objekt ali ambient, ki je zelo dobro obiskan. A tudi prihodnost so si Prusovi že jasno začrtali. Prihodnost vidimo v nadaljnem održavanju kakovosti vin v kleti. Se reče, pridelovati odlična vrhunska vina po meri pivcev, potem pa veliko prodaje vin na domu, degustacije, ogledi kleti, kulinarika. Vse to prispeva k boljši prodaji vin, da se vsa pridelek, ki je pridelan v naši vinogradi, tudi iztrži. In to tudi da.